našem združenju se zavzemamo za čim boljšo osveščenost ljudi za varnost v prometu. In z različnimi akcijami skrbimo za preventivo in vzgojo. Današnji dan je posvečen varnosti v prometu, zato si bomo ogledali varno kolesarsko vožnjo, spretnostno vožnjo z motornimi kolesi, ob zaključku dogajanja pa se nam bodo predstavili še legendarni bistriški vozniki go-kartov. Srečno vožnjo! Člani združenja so svojo dejavnostjo pozitiven zgled vsem občankam in občanom, zato izjemno cenim njihovo zavzetost in profesionalnost. Naj bo ta dan zgled vsem nam, da je varnost vedno na prvem mestu. Srečno in varno vožnjo vam želim. Verno. Najprej gre za neenakomerni slalom, nato voznjo skozi ožine, potem ovira, kjer ne sme podreti žogc in pa palice, ki je zgoraj, pa deska z luknjami, pa cik-cak slalom, kjer ne sme prevoziti mejnih črt in se dotakniti stožcev. Potem imamo oviro z verigo. Cilj je, da z levo roko prinese cel krog predmet na drugo stran, pri tem veriga ne sme podrsati po tleh. Seveda jo mora uspešno tudi postaviti nazaj na magnet. Potem gre za vožnjo med klobučki, kjer s pedali ne smejo podrti žogic. Vožnja po žagi in pa zaustavljanje, kjer je cilj. Se naši učenci vsako leto udeležijo tudi državnega prvenstva in ne povem, da je letos sicer učenec iz starejše kategorije Aljaž Smrdelj na državnem tekmovanju v konkurenci 80 tekmovalcev iz vseh področnih tekmovanj osvojil drugo mesto in bil tako vice državni prvak. Časem lepo obrodili, da nas pol se veljedi. Med zamere pide, brez subvencije ne bomo mi kosili te krebri. Ma kaki Havaji, le natura, avantura za Italijane pravi raj. In še policaji, ko pridejo, ne znajo jed nazaj. Prelepe vrtine, časih lepo obrodili, da ne spal se me ledi. Med zamere vide, brez subvencije ne bomo mi kosili te hrebi. Ma kaki Havaji. Ta tip je bil narejen v Tomosu in je bilo narejenih manj kot 10 komadov. Je malj poseben, je drugačen od ostalih, ima kolesa pod tovorom, ki se tretajo. Volan je vezan na ta kolesa.
priča smo spretnosti vožnji enega od samega. Tudi samo zbrkili. Vsi motoristi se med sabo zelo radi družijo. Thank you.
su quello in base.